tih študentskih dela. Študijo smo opravili skupaj z dr. Šušteršičem in dr. Nastavo, vsi trije prihajamo z fakultete za management Koper. Študija je bila precej obsežna, zato danes vseh izsledkov ne bo mogla niti na kratko povzeti, ampak se bomo osredotočili na temeljne značilnosti študentskega dela, po povezavi s trgom dela. 30% tega zneska so zaslužili dijaki, preostalo pa študenti. Kar je nas presenetilo, je precej velik delež izrednih študentov, te drugače, kar 10%, izrednih dijakov, pardon, kar 10%. Dinamika gibanja števila ur dela v letih je podobna. Naj kot zanimivost povem, da v letu 2009 so dijaki in študenti skupaj oddelali 65 milijonov delovnih ur dela. To je sicer se težko predstavljati, boljše se predstavljamo, če to zdelimo za dobrih 2000 ur, kot znaša polni delovnik na letni ravni, potem dobimo 30 tisoč polni zaposlitev letno. Seveda niso vsi študenti delali veliko in niso vsi zaslužili veliko. Da vidimo, kakšne so porazdelitve, najprej prikazujemo graf porazdelitev vrednosti oziroma zaslužkov posameznih študentov na letni ravni. Leta 2008, to je zadnje leto, za katero smo imeli dostopno zelo podrobno bazo, je študent v povprečju zaslužil 2700 evrov na letni ravni. To je takrat znašalo približno 40% bruto minimalne plače. Ampak polovico študentov, več kot polovico študentov je zaslužila manj od tega zneska. Saj kot vidite, je ta porazdelitev izrazito asimetrična. Torej 50% študentov je zaslužilo manj kot 2100 evrov na letni ravni oziroma 50% več od tega zneska. Mogoče je tukaj zdaj, glede na današnjo temo, smiselno povedati, da je približno 10% študentov na letni ravni zaslužilo več kot 6000 evrov na leto. Tukaj, torej, če predpostavimo, da breme prispevka za socialno varnost nosijo na koncu študentje, saj delodajalci plačajo tisto dajatev 14% plus še 0,53%. Potem je to kar neka taka realna omejitev glede vrednosti, da bi s tem omejili delo 10% študentov. Če se navežem, torej, če še zaključim s priporočili, menimo, da je področje študentskega dela seveda potrebno urediti, ampak najprej je potrebno študente privabiti nazaj v predavalnice z zanimivimi predavanji, s izboljšano kakovostjo študija in seveda z večjo študijsko obremenitvijo, brez tega ne bo šlo. Potrebno je študijski proces nekoliko bolj povezati s prakso, kar pa se nam zdelo najbolj pomembno, pa je potrebno urediti področje podaljševanja študentskega statusa, tukaj imamo v mislih predvsem absolvente. Ideja dr. Šušteršiča je, da je smiselno uvesti sistem študijskih posojil. To pomeni taki sistem, da bi študent prejel posojilo, ki bi ga kasneje odplačeval, ko že prejema plačo in sicer skladno z višino njegove plače. To pomeni, del tveganja prevzema ministrstvo oziroma tista institucija, ki bi pomagala študentom do posojil oziroma subvencioniranja. Imam še kratka priporočila glede zakona o malem delu. Na enem slajdu bo to mogoče kasneje. Najlepša hvala. Če ste to storili, potem boste kmalu videli, ta zakon prinaša po našem mnenju več dobrih stvari kot pa tistih, ki se delo niso dobre. To, o čemer se pač strinjamo, če mi dovolite samo kratek uvod, predvsem s predstavniki študentske organizacije, je seveda naše videnje problema. Mi pokrivamo seveda, moramo razumeti tudi druge družbene skupine, za katere moramo skrbeti na našem ministrstvu. Študenti so seveda pomembna skupina, ampak imamo tudi druge skupine, ki so prav tako pomembne in ki so prav tako vrsta in nobenih pravic tudi bolniške reči, tako rečemo. Neki minimalni standardi v Evropi obstajajo okoli dela, v tej državi smo jih peljali in prav je, da jih tudi na nek način zaščitimo. Zakon o malem delu in zakon o delovnih razmerjih se križata na eni točki, zato so bile omejitve potrebne. Zdaj zakon omogoča, da lahko na istem delovnem mestu dela na to malo delo, seveda razumno je na enem obsegu in pa delo po pogodbi zaposlitve.
S tem mislim, da smo nekako zelo jasno povedali, da je to delo namenjeno temu, da delodajalce omogoča fleksibilnost in če mi dobiti na koncu samo to, da ne bom prerok, razlika za delodajalca in mi smo v tem trenutku z delodajalci, kar se tiče tega zakona, usklajeni, uskladili smo se pred 14 dnevi in delodajalci so s tem zakonom zadovoljni. Stisnjenimi zobmi so pristali na omejitve, ampak se prav dobro zavedajo, da ti povečani stroški za njih ne pomenijo veliko v primerjavi s tem, da še vedno ohranijo fleksibilnost tega dela. Še vedno bo delodajalec lahko poklical posrednika, dobil naslednji dan delovno silo, še vedno bo to napotnica, še vedno bo, bom rekel, potekalo vse podobno, kot poteka sedaj, razen da bo seveda nekoliko bolj evidentirano, kar bo sploh omogočilo nadzor, ki ga zdaj seveda ni moglo biti, zato tudi niso pregotovene nepravilnosti, da mnogokrat slišimo, da je bilo. In preprosto, kaj bo drugače za delodajalca, pa samo to, da bo enkrat na mesec obračunavamo te prispevke.